celotno stanje v Sloveniji, trenutne razmere, kako gledate na njih, pač predvsem gospodarsko, ekonomsko, finančno? Ja, gospodarske in finančne razmere so se razdaljile. Slovenija mora v tem trenutku sprejeti nekaj odločilnih rezov. Če bo to storila, potem lahko računamo na dober izhod iz sedanjega težkega položaja. Ne nazadnje, druge države Evropske unije so pravzaprav že izstopile iz gospodarske krize in ob upoštevanju, da naredimo to, kar je v tem trenutku potrebno in da vsi skupaj tudi nekoliko zategnemo pas, potem lahko računamo v letu dveh na bistveno izboljšanje tega. Kako pa gledate na akcijo sindikata, pa prejšnja vlada je bila blokirana proti sindikatom, zdaj spet napovedujejo velike demonstracije, pa bodo blokirali vrčevalne ukrepe. Se mi zdi, da delujejo že, ne vem, proti državno? Sindikati se razumijo, seveda borijo za delavske pravice, to je njihova osnovna naloga, vendar v tem trenutku bi vendarle morali razmisliti, ali ustrajajo pri svojih izhodiščih, tudi izsilijo spoštovanje svojih stališč in nas potegne vse skupaj v brezno, ali pa se zavejo, da so nenazadnje tudi oni del prebivalcev Slovenije. In tudi, če še nekaj pomislimo, pravzaprav sindikati ne predstavljajo večine slovenskega prebivalstva, ampak samo en del, ki je trenutno v manjšini. Prosim.